Medtem ko v nekaterih avstralskih regijah poročajo o vročinskem valu, je bilo zaradi obilnih padavin in poplav na severovzhodu Avstralije konec tedna evakuiranih več sto ljudi. Reševalci so bili na terenu tudi po noči, do nekaterih prizadetih območij pa so poleteli vojaški helikopteri. V enem od naselij, kjer živijo predvsem staroselci, je na strehi bolnišnice obtičala manjša skupina ljudi. To je noro. Nismo pričakovali, da se bo zgodilo kaj takega. Še nikoli nisem videla takšnih poplav. To je moja prva tovrstna izkušnja. Zdi se mi malce osupljivo. Razmere postajajo resne. Potem, ko je državo nedavno dosegel tropski ciklon Jasper, so vremenoslovci v začetku tedna napovedali nove padavine. Oblasti zato skrbi, da bo naravna katastrofa povzročila več milijard avstralskih dolarjev škode. O težavah zaradi poplav in nalivov sicer poročajo vzdolž približno 400 kilometrov dolgega obalnega pasu v zvezni državi Queensland. Trenutno sem v hostlu, tako da je zaenkrat vse dobro. V notranjost zgradbe je udrlo nekaj vode, toda situacija ni bila zelo resna. Sobe so še vedno suhe. Razmere so dobre, toda moramo biti previdni. Turisti in prebivalci poplavljenih naselij pa niso zaskrbljeni le zaradi padavin. Opozarjajo tudi, da je narasla voda v mesta seboj prinesla tudi potencialno nevarne živali, kot so krokodili. Pomembno je, da se ljudje zavedajo, da bi se v vseh otokih in ustih rek na tem območju ob tolikšni količini poplavne vode lahko nahajali rečni krokodili. Od sveta je zaradi poplav medtem skoraj povsem odrezano tudi mesto Cairns, kjer je voda preplavila glavne ceste, ki to turistično središče povezujejo s preostalimi deli države. Gre za mesto, kjer živi okoli 150 tisoč avstralcev, narasla voda pa se je konec tedna približala tudi tamkajšnjemu mednarodnemu letališču. Reševalci so se zaradi novih evakuacij na teren zato odpravili z vsemi razpoložljivimi čolni.